Spoštovani in spoštovane, lep dober večer, poseben pozdrav pa tokrat namenjam članom družine Gerlović in pa kolegici magistrici Moniki Kokalj-Kočevar, eni od vodij medmuzejskega projekta Pot domov, ki je nastal v Muzeju novejše zgodovine Slovenije, pri nas oziroma in se na različnih koncih in različnih ustanovah letos uresničeval v različnih oblikah. V Posavskem muzeju Brežice smo se projektu priključili, zelo intenzivno lahko rečemo, in kar z obširnim programom, ki je povezal štiri kustose muzeja, predvsem pa je povezal naš muzej s celotnim območjem, za katerega nam je zaupana javna služba, torej po celotnem Posavju. A vendar o tem malo več kasneje, najprej pa se posvetimo naši šesti posavski muzejski vitrini iz sklopa projekta Pot domov. Oži Lorber, kustosinja za področje umetnostne zgodovine, je skrbnica donacije in stalne zbirke akademske slikarke in Prešernove nagrajenke Alenke Gerlović. Ob proučevanju Nikolega fonda in življenja, ter pač celote umetnice, je bolje spoznala tudi družino, ter usode poti njihovih članov. Tako se je osnovanje v tem za projekt spomnila slikarkinega očeta, tudi vojnega zdravnika, ki ga je že prva svetovna vojna usodno zaznamovala, v drugi pa je izgubil žal življenje. Torej Pot domov, posavska šesta vitrina, ki bo predstavila avtorica Oži Lorber. Prosim. Kot večina najverjetneje tudi Franc Gerlović le redko govoril o svoji nedvomno travmatični vojni izkušnji, saj se je sam kot vojni zdravnik le prenehoma soočal z ranjenimi, obolelimi in mrtvimi. Spomin na prvo vojno je bil povezan z zvestobo drugačnim vrednotam in drugačni domovini, zato je najverjetneje kot večina želel vojno čim prej pozabiti. Pripovedi vojakov in spomini na ta vojna leta so bila po večini zamolčane zgodbe, ki so jih poznali le najožji člani družine. Da se občasno spominja o vojnih časov, izvemo iz spominov njegove hčerke Alenke Gerlović v okruških mojega življenja, kjer je slikarka zapisala, da sta, kadar so bili na obisku pri stricu v Zapicah pri Kamniku, ati in stric ob večerih posedali v kuhinji in sta pogovarjala o svetovni vojni v Karpatih. Pot na fronto in domov, dr. Franca Gerlovića se razkriva skozi drobce samim osebnim predmetom, potovanim vojaškim kovčkom, nekaj fotografijami in skozi zapis spominov hčerke, slikarke Alenke Gerlović, ki je te materialne drobce iz življenja svojega očeta ohranjala ves čas svojega življenja in jih leto dni pred svojo smrtjo zaupala Posavskemu muzeju Brežice. Pot uspešnega moža, ki je kot zdravnik od leta 1919 celo desetletje delal v Brežicah in mu je bilo že leta 1929 ponujeno ravnateljsko mesto v splošni bolnišnici v Ljubljani, se je začela v Župeči vasi pri Cerkljah ob Krki, v kneški družini, kjer se je rodil 26. februarja 1887. Njegov oče, ki je odšel za kuhom v Ameriko, se je vrnil bolan in umrl za jetiko, ko je bil Franc star komaj 7 let. Mati se je prebijala štirimi otroki, Mico, Francem in Karlom, ter njihovo polsestro Francko. Čeprav so imeli še kar nekaj zemlje, se je družina le skromno preživljala. Vseeno so poslali bistrega in marljivega Franca v šole, kot nekoč večino kmečkih sinov, zato ker se je mati želela, da bi postal gospod, torej župnik. Franc je začel hoditi v meščansko šolo v Krško, nato pa nadaljeval šolanje v gimnaziji v Novem mestu in dokončal potem gimnazijo v Ljubljani. Gimnazijski maturant je na mesto v Stemenišče učel študirati medicino na Dunaj. Na Dunaju se je učlanil katoliško študentsko društvo Daljica, v katerem so bili takrat številni poznejši klerikalni veljaki, nadal celo poznejši sodelavci z okupatorjem, natlačenim Hacin. In že od študija se mu je druščina zamirila, ker je odkril, da nadzoruje njegovo osebno življenje. Tako je zapisala slikarka Alenka Gerlović. Za doktora celokupne medicine je bil promoviran na prvo svetovno vojno leta 1916 na Dunaju in bil takoj po končanem študiju mobiliziran v vojsko in je delal kot zdravnik v vojaški bolnišnici za Soško fronto na Krasu za prvimi bojnimi črtami.
In prav v lesenem vojaškem kovčku je po končanem študiju na Dunaju leta 1916 potovalo na soško fronto tisto malo osebnih stvari, ki jih je poklicani mladi diplomat medicine dr. Franc Gerlovič smel vzeti s seboj. Če kdo, potem se je prav mladi vojaški zdravnik neposredno zaledju soške fronte soočal z nesmislom vojne, ki je v imenu cesarja žrtvovala na tisoče življenj vojakov, ki so na bojiščih doživljali strahote topniških ognjev in razdejanja smrtonosnih granat. Mnogi so izgubili življenje, drugi so bili ranjeni, tretji so zaradi nehigijenskih razmer zbolevali za nalezljivimi boleznimi. Smrt je kosila kakor strojem. Bil sem ranjen. Ko sem se zavedal, sem bil na prevazovališču v velikem dolu. Bil sem živčno čisto strt. Je pretresljiv zapis enega izmed ranjenih vojakov, Augusta Fabijančiča, pesnika doma iz Posavskega Brezja pri Krškem. Ta citat je objavil Marko Štefec v katalogu Take vojne si nismo predstavljali, ki je šel lansko leto ob razstavi v Muzeju novejše zgodovine Ljubljana. In prav takšna bi bila lahko tudi usoda ranjenega vojaka, ki ga vidimo na ohranjeni fotografiji, ki ga oskrbuje dr. Gerlovič. Kot je kustos Pogrebniškega muzeja, Željko Cimprič, kateremu se na tem mestu iskreno zahvaljujem za pomoč, komentiral prizor fotografije z ranjenim vojakom, preprosta notranjost prevazovališča ne ponuja elementov, po katerih bi lahko prepoznali kraj, kjer se je odvijala pomoč ranjencem. So pa pri tretjem vojaku z desne in prvem na levi vidne na uradnike uniforme oznake gorskega strelskega polka, skoraj zanesljivo drugega polka ljubljanskega. In popolnoma verjetno je, da je bil Gerlovič, da je bil dr. Gerlovič vključen v ta polk, torej v ta polk, saj je bila van vključena večina Slovencev, v prvem Celovške pa so bili predvsem naborniki iz območja onkraj Karavank. Obnudenje zdravniške oskrbe vojakom različnih narodnosti, med katerimi so bili ranjenci, ampak je bilo veliko oboleli za razvijenimi boleznimi, je ob stiku z okuženimi tudi sam zbolel za smrtonosnim tifusom, vendar se je posrečno naključil po zdravju. Novembra leta 1917 se je v vojaški uniformi kot rekonvalescent po tifusu fotografiral v okrevališču, najverjetneje v Opatiji ali Lovranu. Pri prepoznavanju okrevališča mi je pomagal Željko Cimprič kustos Kobariškega muzeja, ki je zapisal, da se v Opatiji in Lovranu zvrstila pomoči potrebna množica pripadnikov Avstro-Ugrske vojske v predvojnih hotelih in vilah prilagojenih okrevališča. In tam se je našla tudi priložnost za portretne ali skupinske spominske fotografije. Pred koncem Prve svetovne vojne se je znašel na Koroškem in se je po razsulu Avstrije kot zaveden Slovenec pridružil generalu Maistru ter se udeležil osvobodilnih bojev na Koroškem. Čeprav se njegova pot domov soške fronte razkriva prek nekaj postaje njegovega križevega pota, je bila ta kalvarija zanj srečna. Po končani vojni se je dr. Gerlovič vrnil domov in se ustvaril družino. Prosil je za službo okrajnega zdravnika v Brežicah, da bi bil bliže domu v Župeči vasi in da bi lažje pomagal domačim. Leta 1929 je postal ravnatelj splošne bolnišnice v Ljubljani in od tadaj ni imel več neposrednega opravka z medicino. Žal pa ni dočakal konca druge svetovne vojne, saj je 12. februarja 1944 kot direktorja bolnišnice v službi aretirala domobranska policija in ga surovo umorila. Ubili so ga po policijski odločbi, brez sodnega procesa, ker je bil zaveden Slovenec in mu je bilo tuje vsako sodelovanje z okupatorjem. V ovadbah, ki so jih našli v medvojnih policijskih arhivih, so mu učitali, da kot ravnatelj umobojnice ni uvajal policiji, kaj so se delali njegovi službenci za osvobodilno fronto, da je ščitil zapornike, ki so jih pripeljali v bolnico za duševne bolezni, ker so klinili glasnost, da je dopuščal, da so se skrivali na oddelku ljudje, ki jim je prekila italijanska racija in internacija. Slovenec, zdravnik dr. Franc Gerlovič je plačal življenjem, ker ni bil ovaduh.
Bil je kristjan, eden izmed redkih, ki je imel sporočilo o ljubezni do ljudi zares. Napopas je sovražnike, ker je dal v bolnici zadete ljudje v stiski, beguncem z domačega krškega polja, revnim študentom, celo šoli, ki so okupatorji zasedli. Pomagal je mnogim pomoči potrebnim posameznikom, posebno v tistih hudih vojnih časih. Bil je namreč dober in otroško zaobljub človek, ki ni mogel verjeti, da živi v svetu, kjer vlada nezakonito nasilje. Zato se tudi ni umaknil na varno, čeprav je bil posvarjen. To je zapisala njegova hči, psihiatra Alenka Gerlovič ob odkritju spominske plošče svojim očetu na Dubniku v Ljubljani leta 1993. In ta zapis je pred kratkim posredovala gospa Elizabeta Gerlovič, kateri se iskreno zahvaljujem. Naj zaključim z iskrenim apelom, še posebej danes, ko živimo v izredno negotovem in nemirnem času. Naj bodo napake iz preteklosti opomin, da z agresijo, še posebej vojaško, ni mogoče reševati kriz. In naj se torej konča nasilje in naj se nikoli več ne ponovijo grozote vojne, ne pri nas, ne pri drugim na svetu. Najlepša hvala. S kolegico Oži bi se vam radi zahvalili, gospa Elizabeta, za res to pomoč, ki ste nam jo nudili pri pripravi vitrine. Zato najlepša hvala in nam tako spravljamo. Seveda hvala tudi kolegici Oži Lorber, ki je predlagala to zgodbo in seveda tudi celotno vitrino pripravila. Dejansko ta posavska muzejska vitrina je res ena vitrina, ampak izjemno pač pričevalna skozi malo število predmetov, a so tisti toliko bolj povedni. In tisti, ki ste naši stalni obiskovalci, veste, da imamo danes malo drugačno vitrino kot ponavadi, tudi zaradi predmetov, pa tudi zato, ker vitrina in razstava o Stevanu Saviču trenutno gostuje v knjižnici Vesevnici. Ampak rožico držim pa za našo kolegico, Oži Lorber, hvala za vaše delo in naslednje leto tudi boste videli veliko dobrih in zanimivih vitrin. Tako smo nekako zaokrožili te poti, ki so nas vedno pretresle, predvsem pa so nam predstavile zgodbe posameznikov, ki enakovredno osebajo številne usode. Temu predstavljanju, tako rekoč od spodaj na vzgor, in z dajanjem pomena ter besede posamezniku, je ta projekt po domu tudi namenjen. Ob zaključku v našem muzeju nam bo projekt, ki se še nadaljuje, predstavila ene izmed vodij projekta pri Muzeju slovenske zgodovine Slovenije, magistrica Monika Kokar Kočevar, ki bo to današnjo razstavo tudi odprla. Izvoli. Spoštovani, lep večer tudi v mojem imenu. Razstavni projekt Pot domov je nastal ob 70. obletnici konca druge svetovne vojne in 100. obletnici začetka bojev v Soči v sodelovanju z 19 muzeji, ustanovami in povabljenimi sodelavci. Seveda med njimi tudi Posavski muzej Brežice, ki je imel kar največ predstavitev. Tako, če začnem morda malce bolj od zadaj, sam projekt se je počasi razvijal in dobiva nove elemente tokom let. Moram povedati, da sva se s kolegom, ki tudi sovodja, soavtor tega projekta, magistrom Markom Štepcem, o temi pot domov pogovarjala zadnjih 12 let. Vedno sva razmišljala o tem, da neke obletnice vojn ni nujno, da so povezane samo z nekimi žalostnimi dogodki, z poteki, spopadov, s težkimi izkušnjami, ampak da moramo nekako to temo nadgraditi in poiskati eno skupno istočišče za prikaz vseh vojn v, rečemo recimo, v 20. stoletju in jih na tak način nekako bolj približati našim obiskovalcem in poiskati ene skupne teme, ene skupne elemente, ki se pojavljajo in v prvi svetovni vojni in v drugi svetovni vojni,
svetovni vojni in pa tudi v naši vojni leta 1991. Tako smo skozi debate seveda prišla tudi na idejo, da v bistvu je pot domov, pot tista, ki je tako optimistična, tako pozitivna in, in predstavlja en končni element vojne, hkrati pa zelo pozitiven element vojne. Tako sva potem skozi leta to idejo oblikovala in veliko veselje in čast mi je, da smo se prejšnje leto dobili z kolegi iz različnih muzejev in skupaj pričeli pripravljati projekt Pot domov. Kot že rečeno, kar 19 slovenskih muzejev se nam je priključilo in letos čez leto odpiralo razstave. V vojnah so se spreminjale države, državne meje, družbene ureditve in vrednote, a skupna želja vseh vojakov, beguncev, izgnancev, ujetnikov in drugih vojnih razseljenc in civilistov je bila, da se vrnejo domov. Pot domov in vrnitev posameznikov iz vojne, kot rečeno, izhodišče projekta. Tukaj smo se kar nekaj upirali na bogato zbirko ustnih virov, ki jo imamo v našem muzeju novejše zgodovine in ki jo dopolnjujemo že od leta 2004. Se pravi, osebne izkušnje so tista osnova razstavnega projekta. Pri tem, bolj kot o vojnah, razmišljamo o njihovih posledicah in o ljudih, posameznikih z imeni in priimki. Hkrati z otvoritvami razstav smo izdali tudi projekt, v okviru projekta tudi tale zbornik Pot domov, kjer je zbranih 60 zgodb, se pravi iz zgodbe iz različnih srtih 19 muzejev, ki so predstavljeni in katerih skupna, nekako da rečemo, želja vseh posameznikov je bila priti domov. Se pravi, govorimo o poti, ki ni pomembnejša kot cilj, ampak ostane trajno zapisana v življenjsko izkušnjo posameznikov. Čeprav vem, da pri samem delu z ustnimi viri se velikokrat dogaja, da ko vprašamo posameznike o vračanju domov, to nekako zaokrožijo v nekaj stavkih, pa vendar tisti moment prihoda domov vsakemu ostane v spominu in marsikomu se zarusijo oči. Kot že rečeno, na razstavi v Ljubljani smo predstavili 26 zgodb, celota vsega pa je predstavljena v tem zborniku Pot domov. Vrnitve so bile večkrat tragične. Vračali so se na požgane domove, na izprazne domove in velikokrat tudi njihovih najbližjih ni bilo več. V ospredju seveda teh zgodb je posameznik, pa vendar je to ena cela zgodba zgodba slovenskega naroda. V zborniku ohranjamo tako spomin na številne osebe in dogodke in zgodbami z interpretacijo virov pripovedujemo zgodbo preteklosti. Kolegi iz Posavskega muzeja so leto že prvi pričeli z predstavljanjem že marca, potem so izsledili z postavitvijo razstave kolegi v Gorenjskem muzeju, pa potem v Kroparskem muzeju, potem naslednji teden odpirajo še Pomorski muzej v Piranu, mi smo odprli junija, tako da verjamem, da je to en pomemben projekt, ne samo, da predstavljamo zgodbe posameznikov, zgodovino, hkrati govorimo tudi o pomembnih obletnicah. Za nas, muzealci, je pomembno tudi, da se družimo, da se skupaj dobimo v kakšnem projektu in da skupaj naredimo nekaj, kar ostane. In take razstave, taki zborniki, pričevanja, to ostane in tudi s tem dobivamo dodatno publiko, ki se vrača v naše muzeje in v naše ustanove. Posavskemu muzeju, tudi direktorici in avtorici, čestitam za opravljeno delo in se že veselim skupnih naslednjih projektov prihodnosti in razglašam, da je današnja razstava odprta. Najlepša hvala. Hvala tudi, da ste nas povabili. Temu so
sodelovanju in da ste ves čas nas spremljali. Mi smo začeli že januarja, ampak dobro, to bomo poročilo vse to popravili. Hvala tudi, da si prišla danes sem in tako v bistvu obogatila ta naš zadnji del in ta naš zaključek. Hvala, da je spomenu. Za zaključek vseeno še nekaj tudi mojih besed in predstavitev te knjižice, ki ste jo vsi prijeli na stolih. Namreč po uspešnih dogodkih, odprtjih in obrazstavnem programu, po odličnem sodelovanju s pričevalci in družinami vključenih projekt, smo želeli, da del tega našega leta ostane dostopnega tudi dlje. Zato smo zbesedili panoje v slovenskem in angleškem jeziku ter z nekaj fotografijami zasnovali tudi to zloženko oziroma kar majhen zvezek s šestimi zgodbami, ki je šel ravno danes ob odprtju te naše zadnje letošnje razstave projekta Pot domov. Ta publikacija je tako del trajnosti, panoje pa bomo potem skupaj postavili v hodnik drugega nadstropja, da vsaj še nekaj časa raznovrstnim obiskovalcem pripovedujejo o tistih ljudeh, ki smo jih letos predstavili. In zloženka ni zasnovana tako kronološko, kot smo predstavili zgodbe, kot so bile odprte razstave, ampak kronološko glede na leta vključitve v navednicah v različne vojne. Tako začenja to publikacijo zgodba dr. Ivana Oraža iz Kostarnice na Krki, ki je kot zdravnik leta 1912 sodeloval v prvi balkanski vojni, od leta 1914 mobiliziran v Antonu Kupinču iz Dobove, ki je hranil stike z domačimi številnimi razglednici, govori druga zgodba. Potem je že na vrsti dr. Franc Gerlovič, ki smo ga danes spoznali, ki je bil leta 1916 poslan na Soško fronto. Zloženko nadaljuje pripoved o Stevanu Saviču oziroma Alfredu Zilbersteinu, ki je bil po drugi svetovni vojni v Sevnici živel, bil je pa leta 1941 že mobiliziran v jugoslovansko vojsko in kasneje zaradi židovskega porekla preživel kalvarijo različnih koncentracijskih taborišč. Zloženko zaključujeta pričevanji izgnanke Jožice Grahnik iz Brežic. Gospa Jožica je danes z nami in velika hvala, da hvala res vam je danes. Zelo lep videozapis, ki bo tudi ostal kot trajen zapis o tej vaši resnično poti domov in tudi kar nekaj obrazstavnega programa smo imeli v tej razstavi, tudi velika hvala za vse sodelovanje, mi se zaključimo še naprej. In pa potem zaključuje leta 1942 zgodba mobiliziranega v nemško vojsko, gre za gospoda Janeza Vladimira Celjaka iz Pesjega, v bistvu včasih, sedaj pa z Velikega obrežja. Pot domov teh zadnjih obeh pričevalcev, ki sta svojo dolgo let za močano zgodbo delila z nami, javnost jo je bila polna težkih preizkušenj, zato smo nekako tudi za tole zadnjo fotografijo in tudi za prvo fotografijo izbrali en prizor izgnanci iz Brežic na poti domov nekje na Češkem leta 1945, ki sicer priča o veselih obrazih, ampak pot pa že tukaj izgleda je res resnično izjemno dolga in seveda še polna. Danes bi rekli dogodivščina, ampak se mi zdi, da to niso bile dogodivščine, ampak velike preizkušnje. Zloženko brošuro vse naše razstave je oblikovala Vesna Lapuh, v njo smo začeli leto sodelovati. Hvala Vesni za vso potrpljenje, ker pač vsaka zgodba je drugačna, vsako gradivo je drugačno. Že od začetka smo želeli tudi, da ima to gradivo, da ima tale posavska muzejska vitrina tudi neko svojo podobo. In jaz upam, da ste vsi opazili te silhuete na plakatih, zdaj tudi združene na koncu v zloženki, kjer so izpostavljene delčki teh fotografij, ki so bile tudi objavljene kot vabilo na plakatu ali na panoju in nekako združujejo potem teh šest zgodb v en niz takole na koncu. Torej, jaz bi se v tej priliki zahvalila Vesni, tudi z eno rožico, ker vem, da je bila tudi ona veliko krat na preizkušnji in da so tudi njo
da so se tudi nje dotaknile te zgodbe, da se je dejansko z njimi spopadala, ne, ker jih je bilo treba tudi vizualizirati in resna najlepša hvala. Ob zaključku takšnega projekta je zelo pomembno, da se zahvalim vsem avtorjem. To se pravi, prvo je predstavila Vlasta, da je tudi dve vitrini pripravila, potem dve vitrini tudi kolegica Ivanka Počkar in eno vitrino kolega Tomaž Teropščič. Hvala vsem. Hvala pa predvsem tudi vsem ostalim sodelavcem našega muzeja. Vedno seveda ne moremo brez naše konzervatorsko-restauratorske delavnice, brez Jožeta Lorberja, Darka Praha in Aleša Veneta. Potem imamo tudi eno mlajšo sodelavko, Vanjo Tomkli, ki se tudi uči, ter seveda vsi tisti, ki ste zdaj tukaj prisotni, ki omogočate, da te naši dogodki tako lepo uspevajo, da imamo, da nam nekako vse teče in da nekako vsi čutimo, da potem domov gremo z nekim novim znanjem, nekim novim veseljem, da smo se na en večer v teh letih tudi malo podružili. In temu je seveda namenjen tudi naslednji del. Najprej si prosim poglejte razstavo, imate možnost tudi poklepetati z gospo Elizabeto, z drugimi člani družine, z našo avtorico, potem pa tam v naši poročni sobi si vzemite še nekaj časa, da izmenjate tudi kakšne zgodbe, vsakič je nekdo, ki še kaj več ve in veseli smo teh vaših pobud, veseli smo teh vaših dopolnitev in upamo na nje še dolgo v prihodnosti.